Danes živimo v poplavi komunikacijskih platform, izmenjave sporočil, tudi oglasnih sporočil. In eden glavnih izzivov sodobnih podjetij in blagovnih znamk je ravno vidnost. Poleg vidnosti pa tudi še pristen, direkten stik s potrošnikom. In zaradi tega je prisotnost znamke na družbenih omrežjih, ki jih je čedalje več, danes nujna. Ker so družbena omrežja postala tako integralen del našega vsakdana, infrastruktura, preprosto brez njih si več ne predstavljamo današnje komunikacije. Ko se znamka odloča za nastop na družbenih omrežjih, mora zelo dobro vedeti, zakaj to počne, kaj so njeni cilji. Cilji so lahko različni, bodi si dvigovanje zavedanja o blagovni znamki, torej dvigovanje awarenessa, bodi si pridobivanje leadov oziroma kontaktov potencialnih potrošnikov in kupcev, bodi si dvig prometa v spletni trgovini. Torej cilji so lahko različni, cilji lahko tudi bolj pristen stik in podpora, nudene uporabniške podpore uporabnikom. Tako da preden se lotite nastopa na družbenih mrežjih, morate zelo dobro definirati, kaj so vaši cilji. Potem morate pa zelo dobro poznati ciljno skupino. Poleg njenih demografskih značilnosti, tudi njene navade in na katerih družbenih omrežjih se najbolj zadržuje. Kje jo boste, na katerih kanalih jo boste najbolj učinkovito dosegli s svojimi sporočili. Facebook ima danes v Sloveniji 1.200.000 uporabnikov, Instagram nekaj čez 600.000. In za blagovno znamko široke potrošnje sta te dve omrežji skoraj da nujni, saj je gor res velik bazen potencialnih kupcev. Če pa ste recimo podjetje, ki se ukvarja z izobraževanjem ali pa recimo digitalnim marketingom ali pa katerimkoli poslom, ki ga nudite drugim podjetjem, se boste morda odločili še za LinkedIn ali Twitter. Ne nazadnje je tukaj še TikTok kot nišno omrežje oziroma najhitrejše rastočo omrežje, ki je nativno predvsem za prihajajočo generacijo potrošnikov in to je generacija Z. Torej platform je veliko, vsaka ima neke svoje zakonitosti, vsaka ima tudi neke svoje demografske značilnosti in moramo dobro vedeti, kateri so naši glavni cilji, kakšna je naša ciljna skupina in kje bomo najbolj učinkovito dosegli. Najbolj učinkovita je vsebina, ki je aktualna, ki je relevantna in ki je vidna. Aktualna vsebina to pomeni, da je v skladu s trendi, da ne deluje zastarelo, da deluje avtentično. Danes znamke in podjetja, od njih se pričakuje, da ustvarjajo lastne, avtentične vsebine, namenjene svojim ciljnim skupinam. To pomeni brez stok fotografij, lastna videoprodukcija, lastna fotografska produkcija, družbena omrežja so zelo vizualne platforme. Kaj pomeni, da je vsebina relevantna? To pomeni, da je za vaše uporabnike zanimiva, izobraževalna ali pa zgolj zabavna, odvisno, kaj oni iščejo od same znamke, s kakšno vsebino se najbolj engagejo. In ne nazadnje, pomembno je, da je vsebina vidna, ker organski doseg na družbenih omrežjih za podjetja in znamke je zelo nizek, zato je treba pri planiranju vsebine zagotoviti tudi ustrezen oglaševalski budžet, zato da se potem ta sporočila, ki ste jih kreirali za svojo ciljno skupino, tudi pridejo do njih, torej da so vidna. Formati in tipi vsebin se pa spreminjajo, ker se trendi na družbenih omrežjih spreminjajo. Način, kako uporabljamo Facebook danes, se bistveno razlikuje od načina, kako smo ga uporabljali pred 5 ali pa 10 leti. Torej, zelo pomembno je, da znamka sledi trendom in tudi uporablja nove formate, čim različnejše formate in sledi načinom, kako uporabniki uporabljajo določeno družbeno omrežje. Pri pogostosti objav ni neke predpisane formule. Pomembna je le kontinuiteta, pa da se to dogaja vsaj recimo 2-3 tedensko, odvisno od platforme. Predvsem pa, da se znamka oglasi takrat, ko ima nekaj relevantnega zapovedati. Ker se v poplavi sporočil, tista sporočila, ki so tam sam zaradi tega, da so, zelo hitro zgubijo. Torej, pomembno je, da se oglašate redno, da je vaša vsebina zanimiva in relevantna in zelo pomembno je, da se odzivate tudi na vprašanja, komentarje, tudi negativne, zelo redno. Nekako uporabnik pričakuje, da se zgolj v nekaj urah, če ne že prej, odzovete na njegov komentar ali pa zasebno sporočilo. Zato vam tudi piše, zato se tudi na vas obrača na družbenih omrežjih in ne uporablja telefona ali pa maila, ker tukaj pričakuje hitrejši odziv. Torej, zelo pomembno je, da ste kontinuirano prisotni preko vsebine, enako pomembno je pa tudi, da ste odzivni in da vzdržujete reden stik in prijazen stik s svojimi sledilci.